Ja sem dolgin. Tako mi pravi Lukec, ker imam na dolgem vratu nasajeno glavo, na trupu pa dolge roke in dolge noge. Pravzaprav me je tako klical Lukec do včeraj. Zdaj me je vrgal v ta zaboj, kot že toliko drugih igrač. To je dobro. Tako v zaboju vsaj nisem sam. Tu so z menoj še medvedki, zajčki, muce, žoge, pobarvanke in knjige. Mogoče je še kaj, kar v temi še opazil nisem. Dolg čas mi je in na jok mi gre. Le kaj sem naredil Lukcu, da tako grdo dela z menoj? Kaj smo pa mi storili? Kaj smo pa mi storili? Poglej, kaj je z nami? O ne, tukaj ne bom čakal do konca svojih dni. Zažvižgal bom ptici zlatici, da me bo na svojih krilih ponesla na zvezdo Zvezdanko. Na zvezdo Zvezdanko! To je zvezda, kamor ptica zlatica prinaša igračke, ki so jih otroci zavrgli. In če hočete, greste lahko z menoj. Gremo! Zdaj pa pozor! Vi? Kdo gre z menoj? Jaz bi šel. Skobacajva se zlatici na hrbet in poletiva! Pičke! Niso. Bila je svetla mesečna noč in pot je bila videti kot v pravljici. Leteli so in leteli, te naslednje jutro na vse zgodaj prispeli na zvezdo Zvezdanko. Kaj vse so zagledali pred seboj? Majhno mesto s hišami, v katerih so stanovale različne igrače, pa ceste polne igrač in malih avtomobilov in zelenice z igračami, cela igrišča so bila prepolna igrač. Ne. Vsega tega se ne da opisati tako hitro in v eni sapi. Zato je treba časa, veliko časa. Dolgin in medvedek sta se zvezdi Zvezdanki najprej predstavila. Zvezda Zvezdanka ju je bila vesela, zato jima je pokazala stanovanje v lični hišici na robu gozda. Ja, kaj pa zdaj, medvedek? Mesec je že visoko na nebu. Jaz že vem, kaj bom zdaj. Pa kar takoj. Ne morem še zaspati. Ej, Lukec! Lukec! Kadar se spomnim na te, me kar stisne pri srcu. Kje si, kitara? Ti že imam. Priletila za čivka lazdaj brša tun in živstva odletila. V zdani noc sva jadrala na zvezdi sva Kar dobro, da sem vzel s seboj kitaro. Mi vsaj ne bo dolg čas. Dolgin se je pretegnil. Potem pa je tudi njega premagal spanec. Thank you.
medvedek! Poglej, kako prečudovito jutro se je rodilo. Pa res, kako lepo jutro. Kakšna sreča, da sva prišla na zvezdo Zvezdanko. Ostali pa niso hoteli. Kaj moreva? Poslušaj, Dolgin. Ja. Si ti sinoči zvečer nekaj prepeval? Ali se mi je samo sanjalo? Ja, kako naj ti povem? Preprosto. Povej, si pel ali nisi? Sam. Ba zapoj že enkrat. Tako rad poslušam petje, ampak sej veš, kako je z nami, medvedi. Mi bolj brundamo, kot prepevamo. Sej te razumem, medvedek. Na, poslušaj. Ko včina zime vrga v kot, je ptica priletila, začivka lazdaj vrša tud in živstva odletila. V zdani noc sva jadrala, na zvezdi sva pristala, če hočeš pridi bubaj grala. Olaj, to je pa lepa pesmica. Jaz bi... Pa res, kdo ploska? Pogleda z balkona. Dolgin in medvedek sta pogledala z balkona in zagledala vse polno igrač, ki so se zbrale pod njuno hišico. Poslušale so ju muca, zajčki, pajaci, medvedki, dva slona, več rdečih kapic in pik nogavičk, nič koliko punčk z vozički in brez njih, pa žirafa, ki se je postavila tik ob balkon, in prav gotovo je bil še kdo, ki ga v naglici nista mogla opaziti. Zapojmo! Skupaj! Tri, štiri! Žirafa ju je prav prijazno pogledala. Dolgin in medvedek sta se spustila po njenem dolgem vratu na žirafin hrbet in z razposajeno druščino novih prijateljev odšla na ogled mesta ter njegovih zanimivosti. Kaj vse sta si medvedek in dolgin lahko ogledala? Urejene hišice, in vzorne prodajalne, čiste ceste, na križiščih pa koše z napisom: tu se smeti najbolje počutimo. Pogledovala sta si čudovite parke in zelene livade, kjer so bile postavljene table, na njih pa so bile narisane rože. Kaj pa piše? Ne trgaj nas, a rad nas glej, zalivaj nas in rad nas imej. Ob poteh v parku so se razprostirala igrišča, kjer so balinali medvedki, se žogale lutke, pajaci so spuščali v nebo pisane balone, na klopi pod drevesom pa so zajčki igrali človek ne jezi se. Človek? Ne jezi se.
Dolgin in medvedek sta odšla naprej. V senci košatih dreves sta zagledala slona, ki sta mirno šahirala. Šah, mat. Vsi, ki so spremljali Dolgina in medvedka, so se odločili, da ju povabijo v slaščičarno, kjer so imeli vedno sveže imenitne slaščice. To pa je življenje, kaj medvedek? Do večera so se sladkali z orehovimi kolački in sladoledom in tortami. In kdo bi vedel, kaj vse so dobrega pojedli. Minil je dan in spet je prišla noč. Medvedek je zlezel v posteljo, se samo obrnil in že je globoko zaspal. Dolgin pa ni mogel zaspati. Premišljeval je o lukcu, o prijateljih in dolgi poti, ki jo je preletel s ptico Zlatico. Tako ga je stisnilo pri srcu, da je globoko vzdihnil in potem zapel. Ko včina zima vrgal kot, je ptica prileti. Začivka lataj vrša tud in živstva odletila. V stani noc sva jadrala, na zvezdi sva pristala. Če hočeš pristala, se je pesem končala in je Dolgin že hotel zapreti oči, je zaslišal. Ptica Zlatica, koga si mi pripeljala? Od veselja Dolgin ni mogel spregovoriti. Na hrbtu ptice Zlatice je namreč sedel Lukec. Brez besed je fantič planil k Dolginu, ga objel in tako močno stisnil, da je kar zahreščalo. Pazi, Lukec, kitara! Kitaro boš drobil! Saj sem vedel. Vedel sem, da boš prišel. Vedel sem, da boš prišel k meni, da boš prišel po me. Tedaj se je Lukec prebudil. Planil je v kot k zaboju. Najprej je vzel Dolgina in medvedka, ter jo odnesel na blazino v posteljo. Potem je razpostavil vse druge igrače na polico, da so stale v vrsti kot vojaki. Ko je zjutraj stopila mamica v Lukčevo sobo, je zagledala na polici čudovit red. V postelji pa je našla Lukca, ki je z eno roko objemal Dolgina, z drugo roko pa medvedka. Če bi bila stopila malo bliže, bi slišala, kako pojejo. Kočina.